Našo oddajo za zdravje in dobro počutje pa danes začenjamo s potico. No ne z orehovo, ampak z lešnikovo potico, ki jo je za nas spekel Lidlov ambasador Sašo Šketa. Recept, ki vam bo zagotovo prišel prav pri naslednji peki potice, zato si ga le zapišite. Najprej mlačno mleko zlijemo v posodo in vanj nadrobimo svež kvas. Premešamo z metlico in počakamo, da se aktivira. Jaz, kadar delam s svežim kvasom, ga vedno nadrobim v mlačno mleko in pustim par minut stati, tako da vidim, če je res aktiven. A veste, najslabše je, da naredite potico, pa kvas slučajno ne deluje. Vse iskreno, to se mi ni še nikoli zgodilo, ampak ne vem, se mi zdi pametno preveriti. Moko najprej presejemo skozi cedilo, kar direkt v skledo mešalnika. Dodamo pa še sol. Moko je vedno dobro precediti, saj jo s tem prezračimo in enakomerno razporedimo. Zdaj pa na sredino vlijemo naš kvasec, torej mleko z umešanim kvasom. Dodamo še sladkor in stopljeno maslo. Nato vzamemo jajca ter jih ločimo na rumenjake in beljake. Za testo bomo potrebovali samo rumenjake. Tudi rumenjake zdaj stresemo v posodo mešalnika in naribamo še pomarančno lupinico. Sestavine za testo imamo zdaj v skledi mešalnika, zdaj bomo pa tole gnetli dobrih 5 minut, toliko, da se vse lepo poveže, da bo testo rahlo gladko že postalo na površini in malce bo začelo odstopati od posode mešalnika. Je pa vseeno testo malce bolj mokro, kot bi mogoče pričakovali, ampak nič bat, zaradi tega bo potica sam še bolj slastna. Testo pregnetemo z nastavkom za kvašeno testo. Tole zdaj pokrijemo in damo na toplo vzhajati pol ure do 45 minut oziroma toliko, da se testo podvoji. Vmes pa se lotimo lešnikovega nadeva. Pri nadevu bomo uporabili lešnike. Fino je, če so praženi lešniki, ker bodo dali več okusa. Zdaj lahko že kupite mlete in jih popražite v ponvi. Jaz sem kupil pa že pražene in jih bom zmlel v multipraktiku. Izbira je pa popolnoma vaša. Kako tole dobro diši. Sveže, mleti, pražen lešnik, noro dobro. K mletim lešnikom dodamo sladkor in še nekaj cimeta. Tole lepo vse premešamo, tako da se enakomerno razporedi. Sedaj vzamemo smetano in jo segrejemo skoraj do vretja. Z njo prelijemo lešnike. Tudi tole zdaj dobro premešamo. K masi za nadev bomo dodali še drobljene piškote in aromo vanilije. Ni potice brez ruma ali pa z malce več arome ruma. 0,4 decilitra ruma vlijemo še k lešnikom. Zdaj dodamo še rumenjake in bomo vse skupaj premešali. Potem pa tik preden bo testo finiširano in vzhajalo dovolj, bomo stepli beljake in jih umešali noter v maso. Tisti beljaki, ko so vam pa ostali še od testa, lahko pa uporabite v kakšnem drugem receptu. Recimo skočite na Lidlov YouTube kanal, poiščite playlisto Sladka akademija, kokosova torta, fantastična zadeva. Poskusite. Vse sestavine za nadev sedaj dobro premešamo, nato pa še v dveh korakih dodamo notri stepene beljake in tudi te umešamo. Prvič jih dodamo polovico, zato da maso zrahljamo, drugič pa, da bo ostala masa čim bolj rahla.
Evo ga, nadev je pripravljen, testo pa tudi pogledajte, kako je fino vzhajalo in se je res dobro podvojilo. Mora biti pa še prožno, ko takole pritisnemo s prstom, se mora počasi nazaj dvigniti na gladino. Zdaj pa, mi bomo spekli dve potici s tole količino testa in nadeva. Pekač je 30x11, 30x12 cm, dobro nameščen, dva takšna moramo imeti. Hkrati bomo pekli potici, zato bomo zdaj stale nadev, stehtali in dali na polovico, testo pa lahko približno narežemo ali ga pa tudi stehtate. Testo smo razdelili na dva enaka dela, zdaj pa to preprosto razvaljamo na pomokani površini. Moj pekač je dolžine 30 cm, zato jaz testo razvaljam na nekje 27 cm širine in slabih 50 cm dolžine. Sedaj pa nadev enakomerno razporedimo nežno povrh testa, na zgornjem robu pa si pustimo nekaj centimetrov prostora, da se bo potica lepo zavila. Potico sedaj preprosto zavijemo. Lahko si pomagamo tudi s prtom, jaz ga trenutno nisem imel pri roki. Ko imamo vse skupaj takole zavito, previdno prestavimo v dobro namaščen pekač. Še prej pa izmerimo, ali je potrebno kakšen krajec mora biti odrezati. Potico sedaj prestavimo v dobro namaščen pekač, vzamemo palčko za ražniče, jo naolimo in potico res dobro prebodemo na večjih mestih, še preden jo bomo pustili drugič vzhajati. A, kva pa to, dve lešnikovi potici, to bo cela pojedina. Tole zdaj pokrijemo, damo vzhajati za nekje 30 do 40 minut. Mora res dobro vzhajati na tej točki, če premalo vzhaja, lahko med peko se zgodi, da vam bo potica počila. Oba pekača prestavimo v pečico, pekli bomo pri 180 brez ventilacije 45 do 55 minut. Zdaj vzamemo pekača iz pečice in počakamo še nekaj minut, preden potice ven odstranimo. Ko pa sta potici še vroči, jo premažemo povrh z maslom. Poglejte, kako ste lušni potici, zdaj ste se ohladili in sem jo vzel iz pekača. Naj vam pokažem eno stvar, ki se zelo pogosto dogaja. Tale potica, to sem prvo zavil in je vzhajala približno 10-15 minut dlje kot ta. In posledično ni nikjer počila. Če pa pogledate to potico, boste pa tle videli eno razpoko. Sicer to res ni nič hudega in se zelo pogosto dogaja, ampak če se boste kdaj vprašali, zakaj, je razlog, ker je bila drugič premalo vzhajala. Zdaj pa najbolj napet del, dajmo prerezati pa da vidimo, kakšna je noter. Sedaj pa samo še prerežemo in... oh, wow, poglejte, kako je lepa. Želim vam veliko zabave pri ustvarjanju in dober tek. Še več kuharskih nasvetov in receptov pa najdete na YouTube kanalu Lidl Slovenija.